Danes sem v vrtcu Mladi rod. Tisti, ki mi dalj časa sledite, veste, da sem tudi jaz tukaj delala. Maruša, živijo. Hvala, da si nas vse, kopica ljudi sprejela. Maruša so bile dolga leta sodelavki, prijateljici, tako da meni je to prav posebno doživeti, pridete v te prostore nazaj. Bliža se september, čas uvajanja. Vem, da to včasih je zelo stresno lahko za starše ali manj. Kaj bi ti mladim mamicam s prvim otročkom svetovala, ko bo verjetno težko otročka pustiti v vrtcu, ko smo prestrašeni, roko na srce. Res je. Kako to čim bolj olajšati, prav mladim mamicam, očkom in seveda tudi dojenčkom? Ja. Prvi vrsti bi rekla, da naj zaupajo ustanovi, vrtcu kot takem, seveda potem čisto takoj zatem pa tudi vzgojitelju, pomočniku, absolutno, ker če nima zaupa, bo potem to zaupanje lahko prenašala mamica na otroka, otrok bo seveda to čutil in bo tudi on veliko lažje sprejel, pač ta odhod v vrtec in bivanje v vrtcu. In pa druga stvar je pa tudi zelo pomembna, da se v tem času pred vstopom v vrtec ne uvaja doma nobenih sprememb. Naj se v bistvu ta rutina, ki so jo imeli doma, nadaljuje. Ja, ker oprosti, ker te prekinjam. To sem tudi jaz včasih slišala, potem pa na silo en teden pred vstopom v vrtec otroke, zdaj se mora pa sam naučiti obleči, pa jesti, pa kar doktorirati. Pa je tudi verjetno še dodatni stres za ta malčka. Tudi steklenička, tudi duda, tudi neka ljubkovalna igrača, ki jo ima otrok vedno s seboj, dejansko to pomeni neka vez z domom. Če to otroku predčasno odvzamemo, ko otrok še na to ni pripravljen, pa tudi mogoče v tem stresnem obdobju za otroka, to ni dobro, ne? Bomo samo še podaljšali ta prehod v bistvu od doma v neko inštitucijo in iz tega vidika ne bomo otroku nobene dote dali. Sigurno, še mi smo taki, ki si na nekaj navajen, ti je kar malo lažje, tudi v službenem okolju, če tako rečem, če si neko rožo od doma prineseš. Zdaj pa moram povedati, Maruša dela v vrtu že več kot 30 let, ko da res rastura. A ja ne bi smela povedati? Veliko let. Preden pa otroček pride v vrtec, pa tudi individualno pravite pogovore s starši. Se pravi, vas lahko karkoli vprašajo, se z vami posvetujejo. Dobrodošlo je, ne? Ker škoda, da starši sami nekaj razmišljajo. Seveda smo tukaj vzgojitelji z dolgoletno prakso, z izkušnjami, pa tudi tisti, ki nimajo toliko dolge prakse, vseeno imajo znanje. In že pri samem podpisu pogodbe se starše seznani s tem individualnim pogovorom. Oni vejo, da ko bo vzgojitelj dobil seznam otrok, jih bo poklical po telefonu, se bodo dogovorili za en individualni pogovor in takrat se bodo vse o otroku pogovorili. Tako da bodo dobili dejansko starši en vtis o vzgojitelju in pa tudi vzgojitelj en vtis o tem otroku, ki ga bo potem sprejel. Je pa res, da je zaželjeno, da na ta sestanek, na ta pogovor starši ne pripeljejo s seboj otroka, ker je veliko bolj poglobljen pogovor, če so sami, kot pa če je otrok, ker potem hitro uidejo neke misli, besede na drug način in se ukvarjamo potem že z otrokom. Že z malčkom bolj kot s tem. To se mi zdi tak dragocen pretok informacij in sem velikokrat presenečena, vsaj včasih je bilo tako, da ne bom prehitro rekla, meni kar nekaj letni tukaj, tako da mogoče bo malo out of date zvenela, ampak imam občutek, da kot starši vemo, da govorilne ure so v osnovni šoli, pa tja nekako pridejo k učiteljem. V vrtu se mi pa zdi, da je bilo tega malo manj posvetovanja med vzgojiteljico in starši. Tukaj mogoče bi res tudi vsi tiste starši, ki mogoče zdaj naj spremljate, pozvala k temu pogovorci z vzgojiteljico, vedno je možno se dogovoriti, vsaj včasih je bilo tako, za individualne, ne vem, govorilne ure, pogovor, nasvet. Ja, tako kot smo rekli, pred vstopom v vrtec se že pač pogovorimo s starši, da se tudi oni delno pripravijo, na ta prihod, da je tudi njim lažje, ker če je njim lažje, je tudi otroku lažje, ker otrok čuti, ti lahko govoriš otroku karkoli, srček pa bije v drugo smer. Izjemno intuitivna bitja smo, ko pridemo na svet. Jaz dostikrat ko rečem, jaz sem 10 let delala prav v jaslih z najmlajšimi, z diplomo se rodimo, pa malo pozabimo te modrosti, tudi od otročkov se veliko naučimo in je dejansko se spomnim, kolikokrat so bile priložnosti, ko je otroček tisti moment, ko je mama zaprla vrata, se je začel smajati, se je sprostil, pa bom rekla roko na srce, tudi jaz, če bi bila mama v tisti situaciji, ne vem, če bi verjela. Skoraj ne bi verjela. Ja, tako, dokler ne vidiš z te strani, ampak je res bolj, ko smo tudi mi sproščeni,
Je pa res, da pač ti starši imajo mogoče bolj negativno izkušnjo iz vrtca. Ko govoriva zdaj 30-40 let nazaj, so bile stvari drugačne, kurikulum je bil drugačen, marsikdo ima tudi kakšno grenko izkušnjo za sabo. Tako je. Pa je mogoče fajn pustiti v preteklosti, danes ni več tako, ker bo danes ni treba na silo vse pojesti, pa na silo zvezati otroka, pa spati. Ti časi so minili, lahko res garantiram, da so minili, tako da ta strah je odveč. Ja. Že na tem samem prvem pogovoru starši, saj jaz sem imela vedno navado, da sem jih vprašala, ste bili tudi vi v vrtcu, a ne? Iz tega vidika se potem lahko pogovor lepo naveže naprej. Nisem bil ali pa sem bil. Kakšno izkušnjo ste imeli? Tako in tako. Se pravi, če je imel pozitivno, potem smo že polovico poti naredili, ne? Če so imeli pa slabo izkušnjo, se pa potem lahko pogovarjamo o tem, da je zdaj seveda drugače, ne? Vem za naš vrtec, da dejansko se res gre nasproti staršem, nasproti otrokom. Staršem dopuščamo, da sodelujejo z nami, z vzgojitelji, vendar, kar se pa strokovnosti tiče, smo pa mi tukaj, rekla, pomembni. Ker tudi ni zanemarljivo, velikokrat se spomnim ta komentar, se kaj pa delaš, sediš na tleh pa se z otročki igraš. Pa je vseeno veliko znanja, izkušenj, modrosti, kot samo to, da lego kocke skupaj sestavljamo, sploh pri majhnih otročkih, sploh če gledamo recimo dejstvo, da delovne navade, neke socialne odnose, neke te stvari oblikujemo do 5. leta starosti, torej to toliko bolj dragoceno in spoštovano, kot recimo mogoče na prvo žogo se zdi. Bi pa mogoče izpostavila še eno stvar. Starši so del uvajanja v vrtcu, se pravi so prisotni tekom dneva, koliko časa je to priporočljivo, kaj bi mogoče svetovala za prvi dan vsem tistim, ki se bodo zdaj septembra soočali s tem prvim dnevom vrtca. Navada je taka, da se in tudi dolgoletna praksa v našem vrtcu, da dejansko približno uvajanje traja okrog 1 tedna. To je nekako neka normala. Res je, da se tudi kdaj lahko tudi podaljša to uvajanje, vendar samo v korist otroka, če je to potrebno. Lahko se pa tudi skrajša, če vzgojitelj začuti in vidi, da pa otrok bi se lahko že osamosvojil, da bi lahko že mogoče manj pogrešal mamico ali očeta, odvisno kdo uvaja. Vedno je pa tako, da uvaja samo eden. Se tudi zgodi, če so mame preveč čustveno vezane na otroke, se ponavadi pogovarjamo tudi v tem smislu, da mogoče bi pa očka uvajal. Veliko je tudi tega, ne? To se mi zdi zelo pozdravljam, takrat, tega je res dolga, ker sem res tukaj, je človeško, seveda si navezan, je tvoj otroček, joka, srce se ti para, mogoče če imaš še sam neko negativno izkušnjo, ali pa te preprosto strah nekje pustita, ne? Je mogoče res lažje, da so očkati. Pa še ena prednost se mi zdi zdaj mobiteli, včasih tega ni bilo. Dejansko so zdaj ta neka pretok informacij je verjetno mnogo lažje. Vemo, da je to plus in minus. Ampak tako, v tem uvajalnem obdobju oziroma v tem času na začetku, je to res dobrodošlo, ker lahko kadarkoli mi dejansko bolj se osredotočamo na ta način, da mi pokličemo starša, poslušajte, lejte, umiril se je, vse je v redu, ne toliko skrbeti, kot se pač vam zdi, da je vse narobe, da otrok ne bo zmogel še en teden biti sam v vrtcu, s tem, da jih potem moramo ozavestiti tudi starše, da pa ne klicarijo oni, ker potem pa motijo sam proces dela, motijo program, motijo tudi druge otroke, ker če gledamo, da so na prvi starostni otroci, da je 14 otrok v skupini, potem, ko so 3 leta starih, je seveda več in tako naprej, ampak če bi vsak od staršev poklical, potem lahko en samo to počne, kar pa ni okej, ne? Tudi recimo se spomnim še iz časov ene mamice. Jaz razumem, da je bilo ne težko otročka pustiti v vrtcu, ampak po drugi strani, ko imaš ti 14 otrok, pa ima samo en mamico, za unih 13 je to včasih tudi mogoče težko razumejo, zakaj pa oni ne. Pa velikokrat, zdaj bom govorila čisto iz mojih osebnih izkušenj, velikokrat so bili otročki že v redu, pa so bile mamice tiste, ki so rabile mogoče dodatno tolažbo, kar je človeško in normalno in naravno, zato pa se je treba pogovarjati, pa zaupati. Jaz verjamem, da prav nihče ne reče, otrok je v redu, če otrok res ni v redu. Glede na to, da sem vrsto let tukaj delala in da vas poznam, res lahko garantiram, da čisto po domače rečem. Bi te vprašala pa mogoče še malo za starejše otročke, kaj bi mogoče na splošno staršem predlagala, svetovala?
Pri starejših otrocih je pa tako, sploh na drugi starostni stopnji, ko otroci že veliko že razumejo, že vejo, zakaj gre. Recimo pri mlajših otrocih je tako, da so v glavnem prej bliže v kakšnem domačem varstvu, se pravi babica, deda, kakšni prijatelji, to je pa tudi vse, ampak to je družinski krog. Medtem ko je starejši otrok, recimo od 3. leta naprej, pa mogoče že bil tudi kakšen dan s kom drugim kje in to je spet lažje. Otroku je treba vedno iskreno povedati, otroku je treba vedno razložiti, ne skrivati ali pa celo reči, veš, bom prišla čez 5 minut, ne tega govoriti. Otrok ne ve, koliko je 5 minut, ampak ve, da ni bilo to res. Se pravi, dajmo otroku reči, če rečeš, pridem po kosilu po tebe, pridi po kosilu. Če rečeš, danes bom prišla potem po tebe, ko bom pač zaključila svoje delo v službi, in bo tako, ker otrok bo dobil en občutek, koliko je to časa. S časoma bo lahko pač protestiral na ta način, da bo jokal, zavračal, bo postal mogoče malo agresiven, bo grizel, bo tepel, bo karkoli pač počel s svojimi vrstniki, vendar tukaj smo pa mi, vzgojitelji, da otroku pomagamo. Je pa res, da tudi mali z izkušenj lahko povem, da pri starejših otrocih to uvajanje je zelo, pač je veliko bolj kratko, tudi ni cel teden v starejših. Tako, od 3 let dalje, zato ker otrok že razume, da prvi dan sta skupaj z mamico, z očkom v skupini. Vloga tudi staršev pa je, da ko so v skupini, ko uvajajo svojega otroka, se ne igrajo zgolj samo svojim otrokom, ampak se igrajo tudi z drugimi in svojemu otroku pomagajo navezati stik z prijatelji, ki bodo nekoč pa najboljši mogoče. In bojo potem skupaj praznovali rojstne dneve in tako naprej. Tako. Se mi zdi tudi ta socializacija, prej, ko si omenila, tudi tega se moramo naučiti, kako handlati jezo, zavrnitev, nekaj, kar nam ni všeč. In to pač ne gre drugače kot med odnosi in po svoje veliko več lahko, jaz sem zagovornik vrtca, bom mogoče tako začela, ker te socializacije drugje ne dobiš. Vse so bratranci, sestrične, prijateljčki, sosedje, ni pa čisto ista dinamika, vseeno je ta neka vrsta konverzacije, povezovanja, to, da prisluhnemo en drugemu v vrtcu, ko so ljudje, ki so strokovno usposobljeni za to, ko so že marsikaj doživeli in videli, ko točno vejo, kako pravilno odreagirati in usmeriti otroka, neizmerno dragoceni. Tako da iz tega vidika sem jaz velik zagovornik vrtcev in bom rekla, dragi moji mladi rodi, res poskrbi za te malčke, malce večje, malce manjše. Jaz sem bila zelo mlada, ko sem tukaj začela delati, tako da so še mene malo vzgajali, so ravno bojale spomine. Tako da, Maruša, najlepša ti hvala za tvoj čas, za tvoje nasvete, za vse dobro, kar sem ga prejela od tebe, tudi ne nazadnje. Hvala, Lili, ker si me povabila in z veseljem. Na najboljše. Bo. Vi pa pogumno vstopite vzgojiteljev, povprašati se, pogovoriti, tako da zaenkrat bomo rekli pa. Pa.